veselje s tistim, kar sem delal. Imel sem svoj vrsten privilegij v življenju, če smatram, da sem bil nekako uspešen, da sem delal tisto, kar me je veselilo. Skoraj da se težko zamišljam, in žal je pa to usoda mnogih ljudi, da moraš delati nekaj, kar te čisto nič ne veseli, zato da se preživiš. Jaz te težave, tega zla nisem imel. Veselje. Potem se mi zdi, da je tu zelo važno nekaj, kar je delno povezano tudi z izobraževanjem, etičnost. Profesionalna etika, pa tudi občečloveška etika. Da, uspejo lahko tudi ljudje brez etike, na nepošten način, če je to uspeh. To je mogoče uspeh v materialnem pogledu. Ampak se mi zdi, da je ta uspeh zelo plitev, ko se mogoče tak, v narekovaju uspešen človek, zamisli nad svojim uspehom, pa ve, po kakšni poti do tega prišel. Izredno pomembno se mi v življenju zdela tudi odgovornost. Biti odgovoren do tistega, kar počneš, kar pomeni, da si na nek način tudi etičen. Odgovornost. Odgovornost na vse zadnje tudi do širšega okolja. Odgovornost do družine. Odgovornost do inštitucije, v kateri delaš. Odgovornost do države, do naroda. Skratka, odgovornost se mi zdi, je tudi nekaj, kar ti do neke mere izobraževanje lahko da, ampak verjetno se ga pridobiva tudi za vzgojo, ki pa poteka občutek za odgovornost. Vzgoja pa poteka seveda ne samo v izobraževalnem procesu, ampak tudi izven. Ampak odgovornost je meni vedno pomenila zelo veliko. Celo takrat, kadar sem moral kaj delati, kar me ni najbolj veselilo, ampak vedel sem in zavedam se, dolžan sem to storiti. Ne, oni so odgovorni, pa oni so odgovorni, jaz sem odgovoren. Jaz sem prvenstveno odgovoren za to, da je na tem ustavnem sodišču vse v redu. Potem se mi zdi, da še posebej v slovenskih razmerah je za uspešnost potrebna neka širina. Ne samo širina v smislu izobrazbe, ampak tudi neka izkušnja s širšim svetom. Razumeti, da živimo v nekem širšem svetu, da nismo popek sveta, da nismo najboljši, ki vse vemo in znamo, ampak da pravzaprav je svet neko veliko področje, kjer so tudi drugačne izkušnje, drugačni pogledi, včasih celo druge vrednote, ampak skušati najti eno stičišče s tem širokim svetom, se na nek način oblikovati kot nek široko misleč, široko dojemajoč človek, mislim, da je tudi to del uspeha in celo mislim, da v konkretnem življenju je danes vedno bolj potrebna neka človeška širina. Vsi smo tako povezani, svet je globaliziran. Življenje me je naučilo in zato to tudi izjemno cenim. V življenju in zlasti mlad človek je treba pravzaprav vedno želeti nekaj več. Biti pripravljen narediti tudi nekaj preko tistega, kar moraš storiti. Nekaj, kar ti narekuje tvoje lastno bistvo ali pa neka želja, da bi se pokazal, neka želja, da bi nekaj dobrega, koristnega storil. Skratka, prekoračiti tisto črto, početi samo to, kar moraš, ampak storiti nekaj več. Iz lastne izkušnje. Ko sem bil študent, takrat so uvedli univerzitetno Prešernovo nagrado. To je bil začetek. Vpisal sem se na Ljubljansko univerzo leta 1955, diplomiral sem 1960, to so v drugi časi, davno nekoč. Ampak takrat sem se odločil napisati nekaj za tisto Prešernovo nagrado. Ni to vplivalo ne na oceno, tudi materialne nagrade ni bilo nobene, ampak preprosto zdelo se mi je, da skušam narediti nekaj več, pokazati še neko dodatno zanimanje, neko dodatno željo. In se mi zdi, da je ta želja, ki je v človeku, storiti pravzaprav na tistem področju, kjer dela, ali pa tudi širše, nekaj več. Pa je zdaj to v dobrodelnem smislu, ali je to v kariernem smislu, ali je to v smislu znanosti, v smislu lastnega uveljavljanja z delom,
ta nekaj več je tudi zelo pomembno gibalo, da človek uspe.